povprečja. Ne, Češka zdaj za Slovenijo zaostaja samo še za 6 odstotnih točk. Poljski primer je zanimiv zato, ker so pravzaprav se krize lotili brez vsakega stimulacijskega paketa. Znižali so že pred krizo oziroma med krizo javno porabo, da bi ohranili oziroma povečali konkurenčnost gospodarstva, da bi ohranili zaupanje tujih vlagateljev. Strukturne reforme so izvajali med krizo, pospešeno so črpali evropska sredstva, naslonili so se na mala in srednja podjetja, da bi zagnala rast, znižali so dohodnino recimo iz 30% na 18% oziroma iz 40% na 32%, nadaljevali so z veliko deregulacijo, privatizacijo, ponastavitve davčne zakonodaje. Sem bil ravno včeraj v Varšavi in so mi te stvari mečkano predstavljali in je impresivno, kako hitro se premikajo navzgor in dejstvo je, da je Poljska tudi edina članica EU, ki ni bila v recesiji. Podobno se je obnašala Češka, povečala vlaganje v infrastrukturo, zmanjšala obdavčenje podjetij, zmanjšala obdavčenost fizičnih oseb, strateško podprla mala in srednja podjetja. Zdaj za naslednjo vlado se pričakuje, da bodo poenostavili davčni sistem, uvedli pokojninsko reformo in tako naprej. Skratka, celotna Evropa pravzaprav vstopa v neko obdobje, ko bodo države, kot države intenzivno med seboj tekmujejo za svojo konkurenčnost. Se je fino imeti neko ekonomsko vlado oziroma uveljavljati pakt stabilnosti, tudi več regulacije, boljše regulacije ne more škoditi, tudi varčevanje je v redu, ampak bistveno je, da nič od tega ne prinaša novih dobičkov, ne ustvarja nove dodane vrednosti, ne odpira delovnih mest, ne ustvarja gospodarske rasti, zato so tisti ključni problemi, pred katerimi je celotno evropsko gospodarstvo, pa tudi slovensko, to, da bo treba ostreje med seboj tekmovati. Jaz sem pred kratkim zaključil delo v tej Gonzalezovi skupini o prihodnosti Evrope, kjer je bilo sporočilo zelo kratko in jasno. Evropa se mora ali odločno intenzivno reformirati, ali pa jo čaka v svetovnem merilu zaton. In takih poceni izhodov, prostih izhodov, izhodov s figo v žepu, kot je recimo devalvacija lastne valute, za članice evropskega območja ne pride več upoštev. Ključni del odgovora na prihodnje izzive so seveda inovacije, oziroma večja inovativnost, dodana vrednost znanja v gospodarstvu. Tukaj je, se mi zdi, en podatek za Slovenijo izjemno slab, namreč v času krize ni prišlo do, ne samo do večanja konkurenčnosti slovenskega gospodarstva, ni prišlo tudi do večanja dodane vrednosti na zaposlenega, ampak je ta celo intenzivno padala. Vendar nekako v pravih razmerah gospodarstvo bo samo prisiljeno inovirati, trgi bodo gospodarstvo prisilili k večji uporabi znanja, inovacij, raziskav in razvoja in tako naprej. Tista ključna rezerva, ki jo ima cela Evropa in ki jo ima verjetno Slovenija še več, so pa inovacije oziroma prestrukturiranje reforme v javnem sektorju, o čemer je tudi predsednik govoril. To je sektor, ki ni pod vplivom trga, ki ni pod vplivom mednarodne konkurence, ki ni pod vplivom globalizacije in ki seveda mora, ki se mora spreminjati zaradi svoje vezanosti na politični trg oziroma zaradi reform, ki jih uvaja politika in mislim, da v to smer bo morala tudi Slovenija, torej ali se reformirati ali pa iti v zaton podobno kot Evropa v celoti. Hvala lepa. Mogli ste najdrej še so. Hvala lepa. Stanje na finančnem področju države je slabo. Pomeni, da so finance v slabem položaju in trend je, da se še slabša. Takšno stanje kažejo tudi zadnji podatki o zadolževanju oziroma trendu zadolževanja, kjer je Slovenija med državami, kjer zadolževanje najhitreje raste. Prav tako rastejo odhodki državnega proračuna, kot je včeraj tudi že omenil statistični urad na tiskovni konferenci in primanjkljaj se povečuje.
preko 9%. Zato smo lahko v državi zaskrbljeni in zato so na področju javnih financ potrebni nujni ukrepi. Poleg tega se ne izboljšuje stanje v gospodarstvu, nezaupanje med poslovnimi partnerji se povečuje, plačilna nedisciplina je vse večja in ni vse manjša. To so temeljna sporočila z gospodarsko in finančnega področja in zaradi tega je strokovni svet tudi, oziroma zaradi tega strokovni svet predlaga določene ukrepe, tako na javno-finančnem področju, kot ukrepe, ki bodo izboljšali gospodarsko okolje, s katero se bo povečala konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Za te ukrepe smo pripravili tudi kratko finančno oceno teh ukrepov, kako doseči cilj deleža javne porabe v bruto družbenem proizvodu okoli 43% v naslednjih 4 letih. In k temu seveda pripomorajo tudi ukrepi, o katerih je govoril gospod Janša, glede reorganizacije in optimizacije javne uprave. Gospodarsko-finančni ukrepi so razdeljeni, lahko jih razdelimo v 3 skupine. Prva skupina so tako imenovani davčni ukrepi, kjer predlagamo večjo znižanje stopnje davkov od dohodkov pravnih oseb. Če so znašali davčni prihodki v prvem 5-mesečju, januar, maj leta 2009, 267 milijonov evrov, potem znašajo ti davčni prihodki v obdobju januar-maj 2010 106 milijonov evrov iz naslova davka od dohodkov pravnih oseb. Če se bo ta trend nadaljeval, bodo kmalu davčni prihodki znašali nič, ker ne bo več dobička. Kot vidite, so se ti davčni prihodki več kot prepolovili, zaradi tega tudi znižanje stopen ne pomeni bistveno nižjih prihodkov, kot pomeni, da se naredi okolje konkurenčnejše za poslovanje, prav tako, da se naredi konkurenčnejše okolje za tuja vlaganja, kajti brez teh dodatnih vlaganj verjetno gospodarstvo ne bo zelo hitro prišlo na zeleno vejo. To se pravi, prvi ukrep je, da se v naslednjih 2 letih davčna stopnja davkov od dohodkov pravnih oseb zniža iz sedanjih 20% na 17 in seveda potem na 15%. Investicije, naložbe so se v letu 2009 zmanjšale za več kot za četrtino. Ta trend se nadaljuje tudi v letu 2010. Zaradi tega predlagamo 40% investicijsko olajšavo. Menimo, da bi s to olajšavo podjetja spodbudili k večjim vlaganjem in seveda zaradi tega tudi bolj konkurenčno okolje, doseganje večje dodane vrednosti, večje produktivnosti, ki je tudi padla, tudi v primerjavi z drugimi državami v Evropski uniji, večjimi dobički in seveda navsezadnje tudi večjimi plačami, in navsezadnje tudi večje blagostanje ljudi. Menimo, da takšni ukrepi lahko povečajo produktivnost in gospodarsko aktivnost celotnega gospodarstva. Poleg tega predlagamo seveda tudi oprostitev dohodkov od inovacij, predlagano popolno oprostitev tistih sredstev, ki se jih namenja za vlaganje v raziskave in razvoj. Na področju javne porabe so stroški tista kategorija, ki so najpomembnejša.